Prej bil Nemček, no in Allplan je bil pa pač software. Oziroma Allplan, Nemci pravijo, pa tudi sicer me našti lajvic me vedno opozarja, da se reče Allplan, ker je pač nemško, ne. Podcasta BIM Pogovori, v kateri se z gosti sproščeno pogovarjamo o informacijskem modeliranju zgrad in informacijsko-komunikacijskih tehnologijah v gradbeništvu. Z vami sva Robert in Matevž. Pozdravljen, Robi. Pozdravljen, Matevž. No, danes gostiva Mitjo Ciza iz podjetja iProstor. Pozdravljen, Mitja. Dobar dan, pozdravljena. Mitja, lahko v pari stavkih poveš, kdo si, kaj počneš? Ja, moje ime je Mitja Cize, kot ste povedala, sem nekak diplomant fakultete za gradbeništvo, to še v 80-ih letih, nekar sem delal v projektivi, nekaj časa v pripravi delal, to se pravi, kar nekaj časa sem bil v procesu projektiranja in v gradbenem procesu čist profesionalno prisoten. Proti koncu 90-ih let je pa nekak kriza precej teh gradbenih firm pobrala, da tako rečem, in smo šli na podjetniško pot, tako da sem bil nekak soustanovitelj potem takrat podjetja računalniškega, ki se je kasneje razvil v eno večjih podjetij s 50-60 zaposlenimi. Tako je šla moja pot do leta 2009, ko sem potem nekak izstopil in po njih petih letih premora so me kolegi spet nagovorili, da bi malo pomagal pri vzpostavitvi nazaj enega podjetja, ki bi se nekak trudil na področju informacijske opreme za projektiranje, to se pravi programske opreme Allplan, kot veste. Lepo, v bistvu, mislim, da si 17. po vrsti, 16. gost po vrsti, mislim, da nismo imeli prav veliko gradbenikov, tako da ponavadi nekako gostimo arhitekte, je zelo zanimivo sigurno slišati stolišča enega tazga diplomiranega gradbenika, kako se to dojema skozi zgodovino, ampak očitno po tem, kar si povedal, je potrebno v bistvu, da je v gradbeništvu neka kriza, da se nekaj zgodi. Tako da očitno BIM je na pravi poti, da se prime, ker najbrž iz te krize lahko pridemo recimo tudi na ta način. Ja, jaz se zelo strinjam s tem, ne? Ker v bistvu vse je vedno življenje tako, da ostrajamo na nekih stvarih, vse dokler ne gre dobro. Še je takrat, ko nekak se zalomi, ugotovimo, da moramo nekaj spremeniti. In recimo tudi, če se spomnim nazaj, v 90-ih letih, ko smo prehajali iz projektiranja z risalne deske na računalniško, je bilo zelo podobno. To je šlo zelo počas, nekateri se kar odnehali, ampak dokler ni bilo krize, dokler ni bilo to nujno potrebno, pač se je še ostrajalo po starem. Ne? Potem se je pa nekako to lepo čas spremenilo in so se ljudje počle. Pa tudi tehnologija se je toliko, bom rekel, pomogla oziroma toliko je postala dobro, da se je dalo produktivno na ta način delati vsako leto bolj. Ne? Tako da to se zelo strinjam, da mora nekaj se zgoditi, da se zbudimo in nekako gremo na višji nivo. No, meni se mi zanimivo, da če tista takrat prva kriza, da ti prosila, ko uporabi računalnika, se mi zdaj zdi še bolj zanimivo, da se je v bistvu ta razmah v BIM-u začel po krizi. Verjetno bo pač tista kriza sprožilec, da so ljudje začeli razmišljati na drugačen način, ampak zdaj se v bistvu razmah na se pa začela po krizi, pa zdaj v bistvu te prve korake lahko vidimo tudi v industriji. Ali se to čuti tudi pri vas, kot ponudnikih programske opreme, da se že kaj premika v to smer, ali še vedno se tipa iz industrije malo naokrog? Jaz bom rekel, zdaj lahko imam izkušnje zadnjega leta in pol. In moram reči, da, ker sem malo gledal zdaj nazaj, kaj sem pisal oziroma kaj smo povedali ob začetku, o predstavitvah, se mi zdi, da je zdaj, če sem takrat rekel v globoki krizi, zdaj rečem, da je še vedno v krizi, ampak je bistveno boljše. Oziroma, stvari se začnejo premikati. Bom tudi drugače rekel, nekako se transformirajo tudi ta podjetja,
nekatera preživijo, druga ugasne in tretja so nova in predvsej mladih arhitektov, inženirjev nekje med 30 in 40 letom, ki vedo, da morajo pač, če želijo iti naprej, se morajo posodobiti, morajo s tehnologijo naprej in zato je tudi se mi zdi, da mnogo več poznavanja in interesa za to, da grejo naprej, kot je bilo pa to še kakšno leto pa pol nazaj. Ne? Pa tudi se mi zdi projekt, tako kot malo vidimo od naših partnerjev, je se nekako pojavlja več no, kot prej. Tako da jaz mislim, da to je nekako spodbudno, glede na tisto, kar se je dogajalo v letih 90, 11 in še malo naprej. No, to se kako lahko slišati. Nekaj druga še mene tudi zanima. Matej še že omenil, da smo na tem podcastu večinoma do zdaj gostili arhitekte. Zato me zdaj v bistvu veselje, da imamo spet enega gradbenika. Sicer ne, nisi edini, ampak se bi še prej, ampak jih je pa res bilo manj. Me pa zanima to, bi povezujejo pač z gradbeništvom na splošno, ampak že to, da so gostili več arhitektov kot gradbenikov, v bistvu nekaj pomeni. Ne? Zdaj pa, kot gradbenik, kakšno tvoje mnenje, kak je v bistvu ta BIM, ali bolj vpliv zaenkrat na arhitekte, pa še se gradbeniki še zdaj priključujejo, ali je šlo to kar usporedno? Kaj jaz vem, ne vem. No, zdaj gradbeniki kot recimo statiki, ne, se mi zdi, da nekak te programi, ki so oziroma oni, ali pa še vedno zaupajo najbolj sebi in še vedno ne prevzamejo projekt od arhitekta, pa mu verjamejo 100%, da je 3D tak, ampak ga še malo preverijo, pogledajo na tem. Zdi se mi, da je pravzaprav ta hip največ, kako bi rekel, push strani slo morda inštalaterjev, no? Teh, ki delajo inštalacije razne. Ne? Ker tam se mi zdi, da oni vidijo največ problemov ali pa največ prednosti, če dobijo 3D modeli in da ni več kolizij in tako naprej. Arhitekti se mi pa zdi, da v bistvu je vse skup se mi zdi povezan z tem, da je pa nas še vedno, to je že vrsto let tako, zdaj pa še vedno nekak projekt obravnavan kot strošek strani investitorja. In temu primerno naročajo tudi projekti in arhitekt dobi pač nekaj za izdelati en projekt, da bo za pridobitev gradbenega dovoljenja recimo po minimalni ceni in pač v tisti ceni on naredi tisto, kar lahko. Ne. BIM pa pomen se mi zdi več kot to. Ne. BIM pa pomen ravno to, da je že v samem začetku tako delano, da bojo potem vsi ostali imeli lažje delo, bo koordinacija lažja, da bo izvajanje lažje, še predvsem pa potem tudi pri vzdrževanju objekta, ne, da bojo večji pospeški in da bo vse skup cenejše in boljše. Ne. Tako da jaz mislim, da dokler bo tako, dokler bo investitorji naročali projekt za to, ker ga morajo počmeti po minimalnih cenah, so tudi arhitekti v precepu kaj in kako delati. Razen tisti, ki pa že sami vedo, da pa sami vidijo prednosti. Ne? Ja, tole, v bistvu bi se strinjal, zdaj se mi zdi odprl tako skrinico, kjer najbrž zelo govorimo dolgo časa, ampak zelo se mi zdi zanimivo, no, to, kar si poudaril, da investitorji dejansko vidijo projekt kot strošek in ne gledajo, skratka, ne razume ali pa v bistvu ne želijo videti celotnega življenjskega cikla enega objekta kot takšnega, ne? Ker občutek je, ali pa mislim, da je to dovolj jasno, da so napake, ki so zgodaj odkrite, v bistvu dosti ceneje jih sanirati, do tega, da je v bistvu jasno, če je neka napaka narejena v fazi projekta, pa potem mogoče tudi v fazi same izgradnje se ta zadeva vleče skozi naslednjih 50, 60, 70 let, ko je nek objekt v dejanski uporabi. Tako da to dejansko projekt videti kot zgolj kot strošek in ne kot neko garancijo, da bo objekt deloval in funkcioniral skozi celoten življenjski cikl, je v bistvu se mi zdi kar zelo pomembno dejstvo. Tako da to pomeni, ali je treba več delati na
izvajalci oziroma na investitorjih in investitorje prepričati, izobraziti do te mere, da bodo prepoznali pomembnost BIM-a še posebej v kasnejših fazah. Ja, se v bistvu pri BIM-u jaz vidim, ne, v bistvu BIM pomeni, da vsi nekaj dobijo na nek način, ne. Čisto vsi, ne. Še največ pa investitor, ne. Samo tega se mora zavedati, seveda. Oziroma mora poznati, mora videti. Tudi morda takih objektov pa nis ni bilo toliko, ampak imam pa občutek, da se zdaj pojavlja dosti še predvsej tudi tujih investitorjev, pa tudi naših, ki pa to že dobro vejo in točno vejo, da je projektu kot načrt ali pa kot arhitekturni in statični in tako naprej projekt, samo del celotnega objekta, ne? In da spada zraven, in da kupuje kot celota. Ne? Ampak, jaz tukaj vidim težavo predvsem v tem, da mislim, se strinjam vsem, kaj ste povedali, ampak BIM je celovit proces, ne? In problem je v tem, da v tem procesu ne sodeluje samo investitor pa projektanti, ampak tudi izvajalci. In če jaz vidim, kje je prepad med temi strokami v Sloveniji, je to prav med tema dvema kategorijama, ne? Se pravi, na eni strani med projektanti pa investitorji, na drugi strani izvajalci, ker mislim, da v Sloveniji zelo malo izvajalskih podjetij, pa zelo srčno upam, da se motim, ki so že domene prednosti BIM-a in ga znajo upraviti vsakodnevno delo. Sposto, ker v Sloveniji tudi če vemo, da je ne vem, kot 95% vseh podjetij, mikropodjetij, se pravi SPO, pa do 10 zaposlenih, in taki ne verjamem, da so v zadnjih letih po krizi vlagan v izobraževanje in sem zelo prepričan, da jih velik delež ne ve, kaj bi. Ja, to se jaz strinjam. Sicer ni lih naše področje, ko bi rekel, dela, ne? Tako da bi vsakodnevno komunicirali z izvajalci tudi. Čeprav, glede na to, da je del softvera tudi temu namenjen, bo tudi potrebno vse več posvetiti njim. Predvsem se mi zdi, da je zelo pomembno za BIM združenje ali pa razne take, bi rekel, druge inštitucije, da bi tudi dvigli awareness, zavedanje tem, da je to pomembno. Je pa tako, ne? Če se jaz spomnim malo nazaj, recimo eno veliko gradbeno podjetje, ki je žal propadlo zaradi takšnih in drugačnih razlogov, je začelo že v začetku 2003-2004-2005 so že hoteli vzpostaviti kompleten sistem neke vrste BIM, takrat je bilo to delano na A-planu in sicer v lastne namene, se pravi tudi, če dobijo projekt na papirju pa od projektanta, oni za to, da bodo sami znali izračunati lastno ceno, da bodo znali izračunati vse plane, da bodo lahko videli, dokam gredo lahko s ceno, da bodo lahko potem tudi uspešno naredili, so naredili dele, ki bi vse te projekte dodelal tukaj delčo 3D, vključno z časovno komponento pogradne, vključno z stroški, ampak nažalost, te velike podjetja so zaradi takšnih in drugačnih razlogov, se jih poznamo, propadle in tudi to podjetje s trem črkam je bila takšno. Tako da nekateri te začetke, nekateri so to dobro zavedali, samo to so bili samo neki oddelki v podjetjih prej, ne, zdaj pa teh večjih podjetij res jaz tudi ne vidim toliko, ne. Manjša se pa počasi prebijajo naprej, ne. Ja, jaz mislim, da pač v enem procesu, ker je cena v vsakem koraku bistven element, ne, se vemo, da ljudje, recimo, če vemo gledati te individualne gradnje, ne, v bistvu vedno kriterij najnižja cena, pa zelo pogosto kriterij najnižja cena. Ja, ja. Tam v bistvu ne gre pričakovati, da bojo prednosti BIM-a prišle do izraza. Se pa strinjam, da pri večjih projektih, popr teh, ki so v domeni države, tam bi pa BIM moral biti že zdavno zakonjen. Ja, to je najbrž res. Sigurno so pri večjih projektih večji pospeški. Čeprav jaz mislim, da tudi če gledamo, ne vem, zdaj bomo naredili en test na manjše hiške, pa tudi mislim, da bomo na BIM združenju malo, na srečanju malo to ena od teh stvari, ki bojo prezentirane. Da se tudi pri manjših objektih splača delati na ta način, da lahko sodelujejo razne stroke in da je tudi za investitorja tam kakšna prednost, če ima projekt tako dodelan, da potem lahko tudi, ne vem, naprej, če kaj rabi, pogleda projekt, pogleda tajle in vidi se v modelu. Ne. Tako da nisem čist prepričan, da to za
za manjše objekte sploh ni uporabno. Je pa res, da je vprašanje, do kam iti, ne? Kolik daleč je treba to obdelati, koliko parametrov moraš imeti, koliko parametrov moraš poznati. Ne? Tako da, ne vem. Jaz bi sam upozoril še en paradoks. Jaz sem sicer svojo gradnjo končal pred par leti, no, ampak ni pa tako staro. Bi povedal, da izbira takih izvajalcev, ki bi vedeli, kaj je to bi projekt podražila, ne pa pocenila. Tako da vse tiste prednosti, ki bi jih prinesla za upravo tega modela, bi v bistvu potem zgubil. Na koncu, najprej tega pa tudi povedam zavedanje, kaj bo s tem modelom pa pogradnik počel. Ker če v tem smislu ni izobražen ali pa informiran, potem nekih prednosti ni. Mislim, hočem samo upozoriti na vse vidike tega problema na studiju. Ja, to se strinjam, ne. To se strinjam, da tle pa, čeprav, se pravno, zdaj so nekateri izvajalci, na primer Pongrad, se kar že trudi, ne. Tudi mi vemo tako, so naredili tudi ta stolp, Vinarium in tako naprej. Jih najdemo tudi v Sibim združenju, ne. Se pravi, da želijo biti zraven, ne, da vidijo prednosti tudi oni sami, ne. Da vidijo prednosti, da dobijo načrt v take oblike, da se lahko sami ogledajo, kjerkoli detalj pa preres naredijo, ne. Če je potrebno, ne. Še posebej se mi zdi, no, jaz pač prihajam iz tega dela, Alplan je bolj poleg arhitekture, tudi ta gradben del in armaturni načrti. To je v bistvu, se mi zdi, eno najbolj dodelanih orodij za izdelavo teh načrtov. Tle pa vidimo, da tudi izvajalcem prav pride ena, sploh če so mečke bolj kompleksne stvari, to je res. Izvajalcem ena dobra risba 3D, ne, kako in kaj polož sploh, kakšni bolj zahtevni objekti ali pa vozlišča ali karkoli. Ne. Ja, v bistvu si umenil je program Allplan, pa si v bistvu predno smo začeli snemati povedal, da se to reče Allplan, a je tako prav? Tako bo prav, ja. Allplan, po nemško, ne? Ja. Pač program je že precej v letih, jaz verjam, da sem ga ene parkrat vmes napisal na nov, vsaj delno, ne? A lahko eno tako zelo strnjeno zgodovino v bistvu tega razvoja, ker v bistvu sprašujem za to, ker je prostor pač zastopa, ne? Ja. Ta program. Ja, Allplan to je v bistvu alles wir planen nekak na nek način, ne. Se je tudi v angliški verziji podobna stvar pomeni, ampak dejansko je Allplan. To je pač, jaz bi rekel, bolj programska platforma kot sam program, ker je več programov, ki sodeluje z njimi ali pa ki so osnova za njihovo delo, med drugim tudi za strojne inštalacije AX3000, recimo tudi Frilo dela potem na te osnovi. Tako da neke vrste platforma je to. No. Je pa bil začetki, pa segajo v 80. leta, ko je profesor Georg Nemeček pač želel zasnovati en software, en uporabno orodje za inženirje, ki bi bila več kot samo črte in krogi, ampak kjer bi se že od začetka delali z nekimi gradniki, kot so stene, plošče in tako naprej, in tudi armaturni načrti in vse to. Se pravi, išlo je bolj iz gradbenega dela, potem je to zašlo tudi v arhitekturne vode, se pravi, tudi arhitektura potem bila močnejša in na koncu nekih začetku 90-ih let je bil ta program že zelo objektno orientiran. Ne. Zdaj, takrat se to ni reklo BIM, ampak mnogo stvari modernega BIM-a je pač bilo takrat že vključeno v program. V začetku je program delal samo na HP Workstationih, čisto preprostega razloga, ker je proizvajalec rekel, da dokler ne bo, da sicer lahko se naredi marsikje tudi na PC-jih, ampak dokler se ne dela tako, da je produktivno, on je tega ne bojo dal na mašino, ki ni bila v stanju, bom rekel, s takimi velikimi bazami operirati 3D element, tako je bilo hardware še, ker malo bolj problematično, no? Tudi specialne grafične kartice in tako naprej so le potrebne. No, potem se je to razvijalo, tako da zdaj je že verzijo 17 zuni, v mesecu so bile verjetno tudi drugače imenovane, tako da ni nujno, da je 17, mogoče še kaj več verzij. V letu 2000 približno, Allplan je bil to produkt podjetja Nemeček. Ne? Takrat je bil to Nemeček,
In v letu 2000 se je ta Nemeček malo razširil, pač želo naresti en pool še drugih programov, ki bi lahko bolj celovito pokrili potrebe projektantov po tovrstni IT opremi. Tudi bi imel problem, ker je bil, bom rekel, zelo zakoreninjen standard DVG. Včasih je to tudi težko narediti kompatibilnost, čeprav se je Alplan to vedno bil nekak bil kompatibilen s tem. Tako da potem so se nekak v letih 2000 pa še malo doprišli do nekega strateškega partnerstva tudi za Adobom, tako da imamo tudi zdaj 3D PDF, mislim, da je tist tudi ta del, ki ga uporabljajo za projekte, tudi na sodelovanje med Nemečkom in Adobom. No, potem proti koncu prejšnjega desetletja pa pač Nemeček nekak se razširil v povabu v skupino tudi druga programska orodja, druga programska opremo za kompletiranje neke celotne storitve za projektiranje. In leto ali dve nazaj je v bistvu program oziroma programska oprema platforma Alplan tudi svoje podjetje, Nemeček je pa samo grupa, skupina, ne, ki ima pač v svojem portfelju kupenih podjetij, ki pač kompletirajo programsko opremo potrebno za gradbeno projektiranje in tudi spremljanje projektov in po izgradnji tudi. Tako da je to kar neka celovita grupacija, no. Ja, na hitro. Ja, v bistvu jaz bi tukaj rekel, da meni se osebno zdi zelo zanimivo, da dejansko obstaja program Alplan, ki dejansko je štartal bolj iz tega gradbeniška vidika projektiranja in potem šel levo in desno in arhitektom in v bistvu naprej k nekim inštalacijam, ko imamo pa v bistvu, recimo, večina teh tako imenovanih BIM programov so bolj štartali iz arhitekture, pa v bistvu stvari potem naprej dodajali. Tako da je očitno je pač strategija drugačna in jaz verjam, da tudi funkcionalnost zna biti mogoče malo drugače nastavljena v tem programu. Ja, če lahko sam tudi skočim. V bistvu je Alplan precej dober ali pa zelo dober v PZI, za PZI izvedbo. Ne. Vedno to ni bilo, se pravi, tisti arhitekturni programi, ki so bili bolj za oblikovanje, so bili malo manj močni morda v detajlih in v natančnosti in v izrisih. Alplan je pa že ves čas bilo to zelo pomembno, tako da je to zdaj res dejansko malo levo, malo desno in je obsežen program, kjer imate lahko začnete s konceptom in končate z detaljno risbo. Ne. Res načrten, ker na koncu rabiš tudi kak 2D obdelavo še vedno, ne, kakih detajlov. No, to mislim, da malo si kdo ne bo vesel, da slišal ta 2D, ker BIM svetu se 2D-ja, ker prekriža vse, če kdo meni. Jaz bi samo tukaj omenil predvsem dve programske rešitvi, ki sta tudi v družini Nemeček. Ne. Eno je, da so pred nekaj dolg nazaj so v bistvu kupili Graphisoft in s tem program Archicad, če se ne motim. Ne. Drugo, kar je pa, mislim, da so tudi lastniki Solid in malo čekarje. Ja, pred nedavnim tako, ja. Ja, tega, to se mi zdi pomembno omeniti, ker oba programa sta, recimo za Archicad. Archicad je itak zelo znan v Sloveniji, predvsem od arhitekti, pa to zelo priljubljena. Solid in malo čekarje pa v bistvu en tak standard na področju preverjanja modelov. To se mi zdi pomembno, da podarimo. Pa mislim, da imaš nekaj druge rešitev. Lahko mogoče nekratko še tiste pomembniče, kaj je še v tem poolu Alplanovih programov. To sem se že naučil, da je Alplan. Sam moment, vam tole še malo. Ja, zdaj, kar se tiče arhitekturnega programa Graphisoft oziroma Archicad, to seveda je ravno tako objektno orientiran, že bil se mi zdi ves čas. No. Tako da nekak smo bili takrat, kakih 10, 15, 20 let nazaj, ene tri podjetje, ki so malo drugače funkcionirali kot tisti, ki so ponujali risanje na navaden način. No.
neobjektni, tako da dejansko Graphisoft je bil že ves čas tudi z arhitekturo. No, v Alplanu, mislim, v nemečkovi skupini imate Alplan, potem je Graphisoft, potem je Precast Software Engineering, potem je Vectorworks, to je zelo močen program v Ameriki predvsem, pa tudi v Angliji, potem za statko SCIA, potem se Libre, to ste omenili, potem je še tu Maxon, v nekem obdobju prišel pod nemečkovo skupino, to je pa podjetje, ki proizvaja programsko opremo za filme Cinema 4D in del te programske opreme CineRender je ogrejen potem tudi v Alplan za te namene vizualizacije. Potem je še tu Nevaris, se pravi za 4D, 5D oprema. Statika je tudi še Frilo, Design Data, to je najnovejša skupina, mislim najnovejši, kako bi rekel, partner v nemečkovi skupini, to so programska oprema za jeklene konstrukcije, mislim, da je to ameriški softver, Data Design System za razne inštalacije, zdaj pa vidim, še, mislim, da še Cream Solutions, pa Bluebeam, to je tudi en softver, ki pač povezuje preko, jaz mislim, PDF-ja, projektante, to tudi jaz ne poznam še toliko dobro. Tako da je kar res lepa skupina je, ne? In v bistvu to Nemeček tle na nek način posluje tako v Evropi kot v Ameriki oziroma po celem svetu in poskuša nekak narediti celo to paleto programsko opreme. Zdaj, eni so bolj ali manj med seboj direktno kompatibilni, drugi pač preko IFC-ja, no, vse Nemeček je pač in Alplan tudi in vsi te programi v glavnem člani združenja, ki postavlja OpenBeam standarde. Ne. Mislim, da lani, ali pa predlani, nekje, ne vem, na enih mojih vajah, en študent prišel do mene in me pač pravil, če lahko dela tiste vaje z Alplanom, mislim, da nič proti, ne. In, ampak sem preko njega moj predstavil ta program. Ja. In me je pokazal in sem bil v bistvu totalno presenečen, da je Alplan preveden v slovenščino. In to niti ne tako slabo. Kar se mi zdi, da v teh večjih programov Revit vemo, da ni, ne. Tako je, kaj tudi, če se ne motim, da ni čeprav neke nacionalne podloge potem, ki jih pripravljajo korovozniko. Ampak Alplan je podemsko imel mestnik preveden. Koliko to? Je to v bistvu so imeli včasih toliko stran v Sloveniji, ali mogoče veš, koliko je do tega prišel? Ja, zelo enostavno. No, takrat, to je bilo že v začetku 90-ih let, ko smo to prevedli. Prv skupina, ki je na tem delala, tudi znotraj podjetja takrat in tudi zunanje sodelavci, je bila v bistvu skrbno zbrana in so bili sami taki, ki so bili sposobni dosti narediti in tisti, ki je imel support za arhitekturo, pa notranje tudi, smo se pač odločili za prvo. To je bilo takrat izjemno zalogaj v nekem trenutku. In iz razloga pa tega, ne, ker danes morda to niti ne bilo toliko zanimiv, ker danes večina arhitektov in gradbincev na nek način bi čist dobro shajala morda tudi z angleškim jezikom, nekateri z nemškim. Takrat se mi je pa zdelo to zelo pomembno, ker je bilo mnogo arhitektov, mnogim arhitektom lažje preiditi na programsko opremo, ki je v slovenskem jeziku, predvsem se je tle za razne, ne tukaj za ikone minuje, ne, ampak za razne pogovorno okna, ki so pa dost poenostavila delo in pa približala programsko opremo uporabnikom, ki niso bili vešči IT tehnologije. Ne. Tako da to se nam je zdelo zelo pomembno in sem zelo ponosen, da smo to takrat dejansko tudi naredili, kljub temu, da je zelo majhen trg. Ne. Je pa par, več sto, kako bi rekel, da je nekako tako naokroglo, povem, več sto licenc, ali pa precej sto licenc pa je bilo v Sloveniji, kako bi rekel, na trgu. No. Pa se ta prevače vedno združuje? Ja, to je še skozi aktualno. Zdaj je to dost enostavno. Ni enostavno, ampak enostavno je, ker se pač tudi orodje za prevajanje drugačne, kot se bilo takrat, prevaja se samo razlike, tako da, pa tudi izvežbanost tistih, ki to delajo, pač pomeni, kako bi rekel, naredi svoje, ne, da je ta stvar možna. Ne. Je pa res, da je to za namehno Slovenijo kar malo mazohističen del. Vsaj začetka bil. Ne. Ja, še posebej, če je tako kot pri ostalih
te programske opreme, kjer je letno nova verzija, pa vmes še kakšni service packi po možnosti z dodelanimi meni in pogovornimi okni. Tako da je očitno treba pol skos. Še dobro, da najbrž obstaja delno avtomatsko vse skupina, pa da se dejansko označi sam tiste stvari, ki so nove oziroma ki jih je treba popraviti. Ne? Ja, tisto, kar delamo recimo v državah, kot je Slovenija, ki je manjša, morate delati veliko bolj, kako bi rekel, predani ljudje, kot pa tisto, kar se dela v velikih podjetjih, v velikih državah, ki je velik trg in je tudi verjetno mnogo več denarja temu namenjeno. Ne? Tako da ja, to se mi zdi, no, se, jaz sem ponosen na to, da smo to tako naredili. Ne, v bistvu, to, kar je zanimivo, v bistvu, ker to vse potegne za sabo, da takrat, ko Alplan izda novo verzijo, pač recimo nemško, angliško, kjer najbrž oni skrbijo za te prevode oziroma pač za sam razvoj treba še zmeri najbrž počakati vse tele ostale prevode, da se vse to skupi zapakira, pa da je možno to reči, da je zdaj pa ta zadnja verzija Alplana 2017 na voljo. Ne? Ja, vedno je takoj na voljo. To je že vse preurejeno, se pravi, ni tukaj nekega izida za neke druge večje države, potem pa kasneje še lepo, ampak je to takoj na voljo, to se že sprot dela. Vse, tako da, ki je Alplan 2017 šel letos, ne vem, začetko julija, je bil v slovenskem jeziku ravno tako ta prvi dan na voljo vsem uporabnikom. No, ja, moram reči, da sem nekaj podobnega hotel vprašati, zaradi tega, ker ko sem gledal spletno stran, pa sem pogledal kakšen screenshot, ki ga imate, pa dejansko vidiš v slovenščini, je lepo videti, po drugi strani pa vidiš tudi, da je to en grozen tak delo, ki se nikoli ne konča. Ne? Ja, to je res. Ampak sej, jaz mislim, da na nek način itak nobena stvar, tista stvar, ki je že narejena, potem itak nimaš kaj z njo početi, se pravi, ne, se ukvarjamo s tistimi stvarmi, ki jih je treba še dodelovati, dopolnjevati, karkoli, ne. Tako da tako je pač življenje. Ne, v bistvu mogoče samo še vprašanje, zdaj, dejansko licence, ki so v Sloveniji, imaš v bistvu občutek, večina uporablja dejansko slovensko verzijo ali ne? Ker to bilo mogoče tudi zanimivo slišati, ne? Težko bi zdaj rekel. Ja, načeloma se to vedno še kar v slovenščini kupuje, tudi zdaj ne. To, kar smo zdaj mi v prostoru ponudili ali pa prodali, je kar v slovenskem jeziku, ne. Je pa res, da včasih jim mnogim prav prije tudi kak drug jezik, ne, ker danes lepo čas se ugotavlja, ali pa se to je bilo že predko, ampak slovenski trg je precej mehen, ne. In mnogi išejo, ali pa bojo, je normalno, da išejo delo tudi drugje. Še posebej se mi tle zdi zanimivo za kakšne gradbene inženirje, ne, morda arhitekti, malo težje dobijo posel zuni iz tu, da čim za kakšne obdelave, ali pa za armaturne načrte, karkoli pa lahko, ne. In taki potem včas rabijo tudi kak drug jezik, da so kompatibilni bolj nastavno z kakim naročnikom iz nemško govorečega ali pa kakih drugih jezikov. Drugače pa Alplan preveden v zelo veliko jezikov, no. Se pravi, skoraj vse tle v naši okolici, se mi zdi, no. Smo nekako to. Nisem, je pa res, da Slovenija pa najmanjša, no, je pa med najmanjšimi, če nika res najmanjša. Kaj, gremo kar na priporočila naprej? Aha. A smo? No, pa dajmo. Mitja, povej, nekaj si, mislim, da je zelo koristnega pripravo. Ja, no, jaz moram reči, da se mi, tudi prosto se zadal za neko nalogo, oziroma za neko rdečo nit, prav to, da pomagamo tudi mladim, pa tudi sicer podjetjem za to, da se tehnološko, kako bi rekel, da se tehnološko ustrezni še opremljeni in predvsem za mlade je pomembno tudi lastno izobraževanje in jaz bi nekako priporočil, da si ogledajo pa prelistajo BIM Compendi. To je nek priročnik, sicer je Alplano, ampak nič ne deje noter je Alplana samo del, večinoma pa velja tudi za vse druge kako bi rekel, platforme, bomo
bom poslal nekje naslov, kje se to da dobi, no, dobiti. To se pravi za vse študente in tiste, ki bi želeli kaj več vedeti o BIM-u, na mogoče na enostavnejši način in tudi poglobljeno, kolikor pač hoče iti noter, je to neka primerna literatura. Je pa res, da treba malo več časa vzeti, ker je kar precej strani, če želiš vse prebrati. Ne. Se, mislim, da sem že našel in da se dejansko, kaj je to PDF, ki se ga da downloadati? PDF, ja, PDF. Lahko ga se downloadati. Ker... No, super. Bomo jasno tole polinkali zraven v zapiskih. Super, vedno dobrodošlo, da pač je možno študenta ponuditi še neko dodatno literaturo oziroma dodatno material, kjer je z kakšnega drugega vidika vsa zadeva predstavljena. Robi, kaj pa ti? Ja, moje priporočilo danes je pa en zapis na blogu bim.si, ki sem ga sicer enkrat že priporočil, če se ne motim, ampak zdaj pa priporočam zapis na tem blogu. In sicer zapis je o definiciji in razumevanju bima. Predlagam vsem, da si preberejo, ker je nota v bistvu zelo lepo opisan, kaj bim je in predvsem kaj bim ni. Sicer mene malo moti slot, v kateri je napisan, ampak če to odmislim, se pa noter najde zelo veliko informacij, da se opisni predlog, tako da priporočam, da si preberete, pa mogoče še da bi pogledate iz ene druge perspektive. No, jaz imam pa, v bistvu nadaljujem rdečo nit od prejšnjega podcasta, ko sem omenil tist Lean Startup. No, na podobno noto je tudi tale audio knjiga z naslovom The Phoenix Project. No in avtori tukaj skozi tak delno poljubno knjigo nekako orišajo, kaj se dogaja v enem malo večjem IT oddelku oziroma pač malo večjem podjetju in IT oddelku znotraj in kako se vsa stvar razvija, skratka gre spet za nek tak vitek pristop, agilen pristop, tako da je zelo zanimiva knjiga, v bistvu se človek se kar oživi v tisto zgodbo, kjer jasno zgodba je pač recimo drugotnega pomena, glavno je tista sporočila, kaj je pomembno za to, da se nek posel razvija in da ne stoji, skratka, neko spremljeno, biti agilen in skratka, biti vitek. Ok, smo torej pri hitrih vprašanjih. No in Mitja, povej, prvo vprašanje je glede BIM programske opreme. Kater program uporabljaš? Ja, to ne bo težko ugotoviti, verjetno ne. Če smo se pogovarjali o iPlanu. Ampak bom rekel, nisem pa, kako bi rekel, zagrizen v en program, ampak mislim, da je zelo pomembno, da se vsi programi uporabljajo in da predvsem so sposobni komunicirati med seboj. Ne? Ker v bistvu BIM pomeni, kako bi rekel, sodelovanje, povezovanje, usklajenost, natančnost, pomeni tudi nek transparenten način dela in to je mogoče sam, če več programskih opreme sodeluje, ne samo ena, tako da sicer pa seveda jasno, da je plan. V redu. Kaj drugega nismo pričakovali. Ja, v bistvu i-prostor v bistvu ponuja še marsikaj drugega, ne? Tako da lahko bi omenil še kakšen drug program, ampak Alplan, na vsak način moram pa priznati, da z Alplanom, se upravičujem, ja. Alplan, res nimam benih izkušenj, tako da moram enkrat si vzeti malo časa pa to pogledati. Kar. No, drugo vprašanje je tista najpomembnejša v tem sklopu, čeprav me te ljudi ponovno všeč. In to je, ali je ta M v kritici BIM, ali to razumeš kot model, kot proces, mogoče management, to se pojavlja v teku tega podcasta. Kako razumeš ta M? Kaj pa vem, jaz mislim, da je vse prav. Vsaka stvar po svoje, ne? Ampak seveda, si se mora za eno odločiti, kaj je potem? Kaj pa vem, mogoče zelo management, če najboljš, ne? V redu. Ker tega je skoraj najmanj, ne? Ampak jaz mislim, da je v osnovi vse troje, ne?
Ja, seveda, še zadeva zraven. Ne? Pa še kaj zraven, ja. To sem mislil. Seveda, brez modela ne gre, da to je itak osnova. Procesi so pa tudi vedno zraven, tako kot je več kot ena oseba ali pa kakorkoli že. Tako da mislim, da je vse pomembno. Ja, sprejeto, danes je management, tako da nisem zgubil, tako da... no, ampak v bistvu potem stane še zadnje, tretje vprašanje. Jaz mislim, da tle spet lahko kar uganem, kaj boš rekel, ampak vprašanje se nanaša na Open BIM oziroma uporabo standardov v BIM managementu, no, v BIM procesu. Ne? Torej, kako je s tem? Ja, jaz mislim, da je Open BIM vsekakor, kar se mene tiče, pomembna grupacija in da je zelo dober standard ali pa en poskus standarda. Čeprav verjetno ni edin način komuniciranja med programi samo preko IFC, ampak lahko tudi nekateri programi sami z drugim komuniciranje, ne povem, da ima iPlan možnost povezave v in izvoza, po moje, na eno največjih, kako bi rekel, ta lista je zelo dolga, no, z vsemi programi, ampak neka standardizacija pa mislim, da je zelo koristna, še posebej pol tudi zato, da tudi investitor dobi projekt v nekem standardu, ki mu bo potem tudi omogočal čez leta, da bo lahko uporabljal ga, ne, na ta način, se pravi, da ne bo neka stara verzija enega programa. No. Tako da jaz mislim, da je BIM absolutno BIM absolutno eno od, ali pa pomembno. Lahko sam, to sicer ni del več tega vprašanja, tukaj sem zapisal, ja, da ne, za Open BIM. Mogoče se odpira samo eno vprašanje, zdaj še posebej v recimo tele nemeče grupi. Ja. Omenil si prej že, da določeni programi med sabo sodelujejo ali na nivoju IFC-ja ali pa na nivoju nekih pač nekih API klicev oziroma pač na programerskem nivoju praktično. Ne? Ja, nekaj plugini. Ja, tako na nekih pluginih. Kaj prava še je, kam gre ta trend? Bolj v IFC ali bolj v povezavo, recimo še posebej kot rečeno nemeček, ki združuje številne recimo temo BIM programe, ali gre stvar bolj v plugine ali bolj v IFC? Tle ne vem, če sem čist kompetenčen za takle odgovor. No, ampak sej, ampak jaz, za ne, mene, se, kot jaz vidim, ja, sej prav, sej se razumel. Jaz mislim, da je tle IFC v nemečkovi grupi kar dosti pomembno. No. Pomemben standard. Tako da jaz mislim, da bo, če se bo to dobro dodelati, no se iPlan je zdaj IFC 4, ne? Mislim, da tudi neki drugi programi so že ta nivo zadnji vključen, tako da to se kar vidim, da gre to naprej, no. In da se zelo uporablja IFC v tej grupi. Ker je le toliko različnih programov in ne vem, če ima smisel, da bi zdaj vsi med seboj pisali prenose iz enega od drugega, ne vem, kako bi to tudi uporabniki pojemili težave večje, kot pa če standardiziramo IFC. Ne. Tako si mislim, no. mislim, da smo zaokrožili tole zadevo in smo pri zaključku. Mitja, kje te lahko poslušalci najdejo oziroma kako te kontaktirajo in morda za konec še kaj, kar bi rad omenil posebej? Ja, najdejo me seveda na strani iprostor.si pod imenom mcizej.si, to je moj elektronski naslov. Morda, kar se tiče tega, kaj bo zdaj naslednja stvar, ki bomo sodelovali, je sigurno CBIM konferenca 2016. To se pravi, to je tisto, kar je splošno. Ne? Mi pa imamo redno razno razne predstavitve, predavanja in posvete, ne? In vabimo se, da ne imajo pogledajo po naši spletni strani, kaj se bo dogajalo in jih hvalim, da se nam pridružijo. Hvala, Mitja. Robi. No, mene lahko poslušalci še vedno najdejo na robert@kinc.net ali pa na Twitterju @robertkinc ali pa kjerkoli na Google. Ja, v bistvu je najbolj, da kar pogugljajo, ne, pol te bojo posod.
najde na večjih koncih, ne, tako kot mene, tako da ne bi posebej to poudarjal. Bi pa vsekakor poudaril to, Mitja, da zelo lepo, da si vzel čas in če ne prej, se spet srečamo v Mariboru na CBIM konferenci. Ja, sem videl, da ste tudi prisotni, tako da... Tako je. Tako da bomo še kakšno uveživo rekli, za danes pa mislim, da smo zaključili. Mitja, Robi, adijo. Adijo, najboljši hvala za pogovor. Ja, sviljenje, adijo. Adijo.